Pozdravljeni, sva Jona in Nina in danes vam bova predstavili, kako lahko digitalizacija vpliva na našo finančno pismenost. Kot študentje smo pogosto v stiku z denarjem, bodisi prek štipendij, študentskega dela ali osebnih prihrankov. Toda ali res znamo ta denar pametno upravljati? Digitalna doba nam ponuja neverjetna orodja, a hkrati prinaša tudi izzive. Finančna pismenost pomeni razumeti, kako upravljati svoj denar. To vključuje načrtovanje proračuna, varčevanje in odgovorno zadolževanje. Po raziskavi Organizacije za ekonomsko sodelovanje in razvoj je finančna pismenost med mladimi v Sloveniji pod povprečjem, kar pomeni, da večina mladih nima dovolj znanja o tem, kako učinkovito ravnati z denarjem. Vendar to lahko spremenimo. V današnjem času lahko plačamo skoraj vse s svojim telefonom. Aplikacija Flick omogoča hitro in brezplačno deljenje stroškov s prijatelji. Ali veste, da je Flick med študenti najpogosteje uporabljen za deljenje stroškov hrane in prevoza? Poleg tega imamo na voljo digitalne banke, kot sta Revolut in N26, ki ponujata brezplačna mednarodna plačila, in seveda Apple Pay ter Google Pay, ki omogočata brezgotovinska plačila z enim dotikom. A hitre plačila prinašajo tudi tveganje, kot je impulzivno zapravljanje. Začeti moramo s spremljanjem svojih stroškov. Aplikacije kot so Mint, Tošelj ali You Need a Budget nam pomagajo spremljati, koliko porabimo in zakaj. Ključ do uspeha je preprosto pravilo. Najprej prihrani, nato zapravi. Tudi majhni prihranki, ki jih redno odlagamo na stran, se lahko hitro naberejo. Priporočamo, da svoj proračun razdelite na 3 dele. Osnovni stroški, prihranki in zabava. V digitalni dobi lahko vlagamo tudi z majhnimi zneski. Platforme, kot so Trade Republic, Binance ali eToro, omogočajo vlaganje že od nekaj evrov naprej. A pomembno je vedeti, digitalne naložbe prinašajo tveganja. Kar 65% mladih vlagateljev začne z majhnimi zneski, a pogosto pozabijo, da so visoki donosi vedno povezani z visokimi tveganji. Zato vedno preverite, ali je platforma regulirana in začnite z manjšimi zneski. Digitalna orodja so odlična, a varnost je ključna. Uporabljajte močna gesla in dvostopenjsko avtentikacijo za vse finančne aplikacije. Preden namestite novo aplikacijo, preverite ocene uporabnikov in zagotovite, da je regulirana. In seveda, svojih finančnih podatkov, kot so številka kartice ali PIN, nikoli ne delite z drugimi. Za konec pa nekaj praktičnih nasvetov. Spremljajte svoje stroške vsak mesec in poiščite nepotrebne nakupe. Nastavite varčevalne cilje, na primer za potovanja ali novo tehnologijo. Uporabite pravilo 50:30:20. 50% za nujne stroške, 30% za želje ter 20% za prihranke. In seveda, izogibajte se dolgom z visokimi obrestmi. Digitalna orodja poenostavljajo naše finance, a zahtevajo odgovornost. Ključno je, da razumemo osnovne finančne koncepte in jih uporabimo pametno. Kot pravi pregovor, v digitalni dobi ni pomembno le, koliko zaslužiš, temveč tudi, kako modro upravljaš z digitalnimi orodji za svoje finance. Hvala za vašo pozornost. Zdravo, Darko. Mene pa zanima, glede na hitro rast teh digitalnih bank, kot sta Revolut in pa Trade Republic, če bodo te klasične banke mogoče med mladimi izgubile svojo vrednost. Ja, zelo zanimivo vprašanje. Moram reči, da se te banke digitalne zdaj zadnje čase zelo razvijajo in mladi jih kar preferirajo, ampak tudi klasične banke delajo veliko na digitalizaciji poslovanja in se zelo približujejo s svojimi storitvami spletnega bančništva in podobnimi storitvami tem digitalnim bankam. Ampak še definitivno obstajajo določene razlike, predvsem pri stroških in pri samih fleksibilnosti teh aplikacij, tako da je težko reči, v katero smer se bodo mladi bolj nagibali, ali k digitalnim bankam ali k klasičnim bankam. Hvala.